Se pravi, hvala, da ste danes tu z nami. Pa čeprav, kot sem prej povedal, le nadaljavo, se pravi v spletni obliki, razmere se okrog nas sicer postopoma izboljšujejo, na inštitutu pa še vedno nekako ustrajamo z določeno previdnostjo, zato bomo z dogodki v živo nekaj časa še počakali. No, moram pa priznati, da so bile vse naše dosedanje spletne razprave zelo dobro obiskane, zato že razmišljamo, da bomo s tovrstno prakso, ki nam jo je nekako usilila pandemija, vsaj v določeni meri nadaljevali tudi v prihodnje. V zadnjem letu smo med drugim ugotovili, da so spletni dogodki tudi učinkovita oblika prekomejnega in mednarodnega komuniciranja, še posebej v tem nesrečnem času, ko je fizično prehajanje meje še vedno dokaj problematično. Tudi danes je med nami kar lepo število udeležencev iz sosednje Republike Slovenije, ki jih seveda prav lepo pozdravljam. In zdi se mi, da lahko spletni format razprave nekako lepo pomembno prispeva h krepitvi toliko opevanega načela enotnega slovenskega kulturnega in tudi znanstvenega prostora, ki ga Slovenci zamejstva si ga tako globoko želimo, tudi v luči prepotrebnega povezovanja s svojim matičnim jezikovnim in širšim kulturnim okoljem. Slovenski raziskovalni inštitut ima med svojimi temeljnimi nalogami tudi to, da ciljno javnost seznanja z novimi dosežki na področju znanosti in raziskovanja, še posebej pa, ko so predmet predstavitev teme, ki so v neposrednem interesu seveda samega inštituta. Med te prav gotovo spada tudi skrb za slovenski jezik, ki je v našem referenčnem okolju sploh zelo občutena in razširjena. In to je ne nazadnje tudi vzrok, zakaj smo se na inštitutu pred dvema letoma odločili za vzpostavitev neke permanentne strokovne skupine, ki namenja danes izrecno pozornost uveljavljanju, širjenju in razvijanju slovenskega jezika na celotnem območju slovenske naselitve v deželi Fulani Julijski krajini. Posebej pa si prizadeva tudi za ohranjanje nekega trdnega jezikovnega kontinuma z matičnim okoljem v Republiki Sloveniji. In prav v tej luči smo si danes želeli srečanja in pogovora s priznano ekipo jezikoslovk in jezikoslovcev, ki delujejo v okviru Inštituta za slovenski jezik Frana Ramovša pri ZRCZU v Ljubljani. Te današnje predstavitve se res veselim, saj je omenjeni inštitut referenčno znanstveno raziskovalno središče za slovensko jezikoslovje, ki svojo raziskovalno skupino nekako dosledno skrbi za zbiranje jezikovnega gradiva, ki ga uporablja tudi za izdelavo temeljnih del iz področja jezikoslovja, tu mislim na slovar slovenskega knjižnega jezika, na pravopisni slovar, slovnico, etimološki slovar in še bi lahko našteval. Inštitut je dejaven tudi v izdelovanju uporabnih e-orodij, ki so namenjena različnim ciljnim skupinam, no in v tem vidim tudi neko dodatno stično točko z našo delovno skupino Slori jezik, ki je na področju jezikovnih tehnologij posebej aktivna. Na današnjem srečanju se bomo seznanili z najnovejšim dosežkom inštituta, to je slovarskim portalom Frančkom, ki je nekakšen mlajši brat, ne, popularnega Frana, ki ga vsi nekako poznamo in ki je izrecno namenjen otroški populaciji. Poleg tega pa bosta navzočim predstavljeni tudi jezikovna svetovalnica za učitelje slovenščine in šolski slovar slovenskega jezika, ki so menda del istega projekta, a to bojo kolegi verjetno kasneje povedali. Današnjo predstavitev torej namenjamo prvenstveno sodelujočim v pedagoškem procesu, se pravi vsem učiteljem, profesorjem, učencem in dijakom, ki so vključeni v mrežo osnovnih in srednjih šol s slovenskim učnim jezikom na Tržaškem in Goriškem ter dvojezično večstopenjsko šolo v Špetru. Prepričani smo namreč, da so Franček in tudi druga tu predstavljena jezikovna orodja
navedenim skupinam lahko veliko pomoč. Zato se nam zdi tudi koristno in potrebno, da jih v našem okolju izrecno predstavljamo in tudi promoviramo. Inštitut za slovenski jezik nas je danes počastil s široko zasedbo nastopajočih raziskovalk in raziskovalcev, ki jih spremlja predstojnik inštituta in tudi idejni oče slovarskega portala, dr. Kozma Ahačič, ki ga lepo pozdravljam. Njemu in celotni ekipi izrekam toplo dobrodošlico. Besedo pa kar takoj predajam kolegici z našega inštituta, dr. Maji Melin Smlekuš, ki je strokovnjakinja za didaktiko jezika in ki bo tudi povezovala to današnjo predstavitev. Preden ji predam besedo, pa bi opozoril še na to, da bo današnja predstavitev v celoti posneta in da bo že jutri, vsaj tako upamo, dosegljiva na Slorjevem YouTube kanalu. Vsem predavateljem se v imenu inštituta še enkrat iskreno zahvaljujem za sodelovanje, cenjeni publiki pa želim seveda prijeten večer. Hvala lepa, hvala za pozornost in besedo predajam kar takoj Maji. Ja, lepo pozdravljeni, dobrodošli na predstavitvi portala Franček, ki je posebej prilagojen vsaki izmed treh skupin šolarjev, torej osnovnošolcem, učencem in dijakom prvostopenskih in drugostopenskih srednjih šol. V okviru večjega projekta je nastalo sodobno in inovativno učno e-orodje, ki je pravzaprav kombinacija več e-orodij in je neposredno uporabno za doseganje temeljnih učnih ciljev pri pouku slovenščine. Združuje šolski slovar slovenskega jezika, ki povezuje slovarske vsebine s slovničnimi, jezikovno svetovalnico za učitelje slovenščine in portal Franček. Franček omogoča tudi povezavo na obe šolski slovnici in tako postopoma uvaja učence in dijake v delo s spletnimi slovarji in spletnimi slovničnimi priročniki. Torej, kot je že naš direktor povedal, jezikovno e-orodje nastaja na Inštitutu za slovenski jezik Frana Ramovša z RC SAZU. Pri projektu sodeluje okoli 50 raziskovalcev in jezikoslovcev. Danes jih je tukaj z nami kar 12, ki bodo zelo, zelo nakratko in zgoščeno predstavili posamezne razdelke. Portal pa je nastajal tudi v sodelovanju z 19 vzgojno-izobraževalnimi zavodi, ki so vse skozi spremljali in evalvirali potek in rezultate dela, tako da lahko res rečemo, da je prilagojen za šolsko rabo in res uporaben v razredu. Kaj vse ponuja in kaj združuje Franček, nam bo predstavil dr. Kozma Ahačič, vodja projekta, sicer pa predstojnik Inštituta za slovenski jezik Frana Ramovša in raziskovalec v sekciji za zgodovino slovenskega jezika, med drugim tudi urednik portala Fran in avtor šolskih slovnic, kratkoslovnice, torej slovenske slovnice za osnovne šole in slovnice na kvadrat, slovenske slovnice za srednje šole. Dr. Ahačič, kaj se trenutno ponuja Franček in kaj na inštitutu še nastaja v ozadju, pa zaenkrat še ni dostopno? Dobar dan vsem, tudi na Inštitutu za slovenski jezik Frana Ramovša, ZRC SAZU, smo izredno veseli vašega vabila, tudi zato smo se odzvali v tolikšnem številu. Veliko nam pomeni, da smo lahko z vami in vam tako rekoč kot prvim zunanjim šolam izven samega projekta malo širše predstavljamo portal Franček. Vse, kar vam bomo danes predstavili, še ni popolnoma javno, torej še ni mikrofon, čekajte. Ja. A se me je slišalo od začetka? Je. Skratka, vse, kar boste danes videli, ni še na spletni strani www.franček.si, je pa že pripravljeno in to pomeni, da bo v tednu dveh že tudi javno dostopno.
V čem je sama ideja portala Franček? Portal Franček skuša biti nekakšen odgovor na vprašanje, kako mlade že od prvega razreda osnovne šole naprej postopoma navduševati nad slovarji, nad slovničnimi vsebinami in jih nekako do srednje šole usposobiti že za vsakodnevno delo s pravimi slovarji. Kaj bi radi dosegli? Ne, da bi mladi po ure in ure pregledovali slovarje, ampak da bi vsak dan, mogoče za sekundo, dve, odprli slovarski portal in da bi jim slovarji in slovnica nekako postali del življenja. Zato je Franček zasnovan na naslednji način. Uporaba je zelo preprosta, lahko se uporablja s prijavo ali brez nje. Če se ne prijavimo, si izberemo samo svoj razred, na primer šesti razred osnovne šole, nato pa vtipkamo besedo, pri kateri, o kateri bi radi izvedeli nekaj več. Naprimer, beseda nož. Portal Franček nam na to odgovarja na različna vprašanja. Naprimer, kaj pomeni ta beseda in dobimo vse v zvezi s pomenom. Poišči besede s podobnim pomenom in dobimo različne sinonime. Kako pregibam to besedo in dobimo pregibanje, sklanjatev. Kako izgovorim to besedo in dobimo izgovor. V katerih frazemih nastopa ta beseda? Dobimo različne frazeme z razlagami. Kako uporabljajo to besedo v narečjih? Dobimo opis narečne rabe z najrazličnejšimi primeri iz narečij, hkrati pa tudi s prikazom na zemljevidu in celo z možnostjo, da se posnamemo. In pa vprašanje, od kdaj uporabljamo besedo nož v knjižnem jeziku, nam odgovori na vprašanje, kdaj se je beseda prvič pojavila v knjižnem jeziku, recimo beseda nož leta 1578 in nas na to vodi še po zgodovini določene besede. Odgovori na vsa ta vprašanja so seveda prilagojeni glede na razred. Če se pomaknemo v najnižjo skupino, so ti odgovori mnogo osnovnejši, bolj preprosti in prilagojeni najmlajšim. Če se pomaknemo v srednjo šolo, nam že samo oblikovanje kaže večjo resnost in tudi sama vsebina je v veliki meri prilagojena nekoliko kompleksnejšemu razmišljanju. Zakaj? Zato, ker je končni cilj, da se navadimo na uporabo portala Fran, kjer pa lahko že, lahko bi rekli, profesionalno govorimo o določeni besedi. Franček je povezan oziroma del Frančka je tudi stran, kje je kaj v slovnici. Na tej strani najdemo celotno slovensko slovnico povzeto v preprostih alinejah, naprimer, če gremo na besedotvorje,
nam celotno besedotvorje najprej Franček povzame, spodaj lahko najdemo pogoste napake iz korpusa šolar in še bolj spodaj bodo sledile posamezne vaje za različne starostne skupine, česar se zaenkrat še ne vidi. Vsaka alineja iz takšne slovnične razlage je na daljši način prikazana še z odlomkom iz kratkoslovnice ali iz slovnice na kvadrat. Denimo takole. In tako se lahko resnično sprehajamo po celotni slovenski slovnici. Seveda, kaj je namen te strani? Po eni strani, da se učence sproti usmerja, da se jim kaže, kje je kaj v slovnici. Skratka, ravno zato je tudi naslov strani tak, po drugi strani pa tudi zato, ker bo ta stran dobro povezana z vsem slovničnim v slovarjih in boš lahko videl, recimo, če boš v slovarju dobil neko oznako, hitro, kje je to v sami slovnici. No, potem imamo pa še jezikovno svetovalnico, ki je prav tako del Frančka. V jezikovni svetovalnici lahko zgolj učitelji oddajajo vprašanja, vsi pa lahko iščemo po različnih vsebinah, ki so spet razdeljene na tak način, kakor je razdeljena snov na spletni strani, kje je kaj v slovnici. To bi bil najkrajši možni povzetek tega, kar nam Franček prinaša. Prijava je zaenkrat namenjena samo šolam, ki sodelujejo v preizkušanju portala. Ostali lahko uporabljamo Frančka brez prijave. Ali lahko registrirani uporabniki potem dostopajo do večjega števila vsebin ali vse prosto dostopno? Vse je prosto dostopno, res pa je, da prijava omogoča sodelovanje v jezikovni svetovalnici za učitelje in pa zelo zanimivo interakcijo med učitelji in učenci. Ravno zato smo se odločili tudi, da vam danes pripravimo lepo novico in sicer poleg šol, ki sodelujejo v samem projektu, smo izbrali ravno vse italijanske slovenske šole za možnost prijave. Danes smo vam v tajništva šol razposlali kode, tako da se boste učitelji in učenci lahko že prijavili in že zdaj, ko Franček še ni odprt za ostalo javnost, preizkušali tudi vse, kar vam omogoča prijava. Kako se boste prijavili? Na tak način, da kliknete na prijava, še niste vpisani, na to pa imate tu čisto preprosto prijavo, kjer vnesete samo svoje uporabniško ime, izbrano geslo in pa kodo šole, ki ste jo danes dobili v tajništva šole. Če se bodo prijavili na isti strani tudi vaši učenci, boste lahko opazovali, kako uspešni so v iskanju po Frančku. Za enkrat bi toliko. Krasna novica, danes sem bila zelo presenečena, ko ste mi jo sporočili. Vabim vse učitelje in profesore, ki ste danes tukaj, da to kar takoj po predstavitvi preizkusite in verjetno lahko tudi
sodelujejo s povratnimi informacijami. Je tako? Lahko vam pišejo? Seveda lahko pišejo na inštitut. Najbolje, da pišejo kar naši kolegici, ki tudi nasploh sodeluje z učitelji, Nataši Jakob. Super, hvala lepa, hvala. O pomenu Frančka v italijanskem prostoru pa nam bo povedala, nam bo predstavila doktorica Nataša Glihar-Komac, namestnica predstojnika Inštituta za slovenski jezik Frana Ramovša in raziskovalka v leksikološki sekciji in je tudi sodelavka pri ESSKJ-ju. Ukvarja se z uporabnim jezikoslovjem in sociolingvistiko, jezikovnim načrtovanjem in jezikovno politiko, raziskuje položaj slovenskega jezika na jezikovno-stičnih območjih, med drugim pa je tudi članica znanstvenega sveta Slovenskega raziskovalnega inštituta SLORI in tudi predsednica Slovenskega kulturnega središča Planika v Kanalski dolini. Doktorica Nataša Glihar-Komac, razmere na slovenskih šolah dobro poznate. Veste, da mnogi učenci in dijaki v šolah s slovenskim učnim jezikom in slovensko-italijanskim dvojezičnim poukom v Italiji, ki prihajajo iz italijansko govorečih družin, da imajo v bistvu možnost slišati in govoriti slovensko marsikdaj samo pri pouku. Kako lahko njim pomaga Franček pri razvijanju sporazumevalne zmožnosti v slovenščini? Vas ne slišimo? Morda... Da, Nataša, mislim, da nekaj ne deluje. Aha, mislim, da zdaj bo je v redu. Ja. Torej, najlepša hvala še enkrat za tako prijazno predstavitev in uvodne besede. Po poglobljenem razmisleku sem se odločila za nekoliko širši vpogled, ki pa mislim, da prinaša tudi neke uporabne informacije nasploh za današnjo publiko. Ker nekako tudi svoje raziskovalne izkušnje si pač ne morem kaj, da ne bi pred odgovorom na vaše vprašanje čisto osebno dodala, da sem izjemno vesela, da se ena prvih predstavitev Frančka odvija tudi in prav za učitelje slovenskega jezika na tem skrajno zahodnem robu slovenskega jezikovnega prostora. Mislim, da se s tem tudi na simbolen in hkrati izrazito pragmatičen, torej uporaben način, širi zavest o slovenskem jeziku, širi zavest, da slovenski jezik v vseh svojih odtenkih in različicah živi tako na eni in drugi strani meje. Pri čemer ga seveda vsi skupaj, tokrat pač v konkretnem primeru v duhu sodobnega časa prek informacijsko-komunikacijskih tehnologij oziroma zelo konkretno šolskega portala Franček, skušamo kar najbolj približati različnim starostnim skupinam šolajočih se otrok. Ker je v izhodišču zasnove Frančka misel po združevanju znanja jezikoslovcev, raziskovalcev in pedagogov, učiteljev, ki se s poukom slovenskega jezika ali o njem vsakodnevno srečujejo, hkrati pa je tu tudi želja vedenje o slovenskem jeziku in njegove neposredne opise čim bolj približati potrebam uporabnikov, bi tokrat opozorila na eno po moje izjemno pomembnih teoretičnih izhodišč pouka slovenskega jezika, to je na razmislek o družbeni zvrstnosti in različnih besedilnih vrstah, ki ga prinaša tudi Franček in je sad skupinskega dela prav ob pripravljanju Frančka. Gre namreč za model, ki lahko služi kot pripomoček tako pri razumevanju siceršnje slovenske jezikovne stvarnosti nasploh, kot tudi pri neposredni uporabi Frančka.
Pri tem seveda opozarjam, da boste morali zastavljeni teoretični model prilagoditi svojim razmeram oziroma razmeram okolja, v katerem delujete, da bodo otroci lažje razumeli tudi razlikovanje in preklapljanje med različnimi zvrstmi slovenskega jezika in konec koncev tudi razlike med besedilnimi vrstami, ki morda nam, ki dnevno uporabljamo in živimo v večinsko slovensko govorečem jezikovnem okolju, ki je za nas povsem samoumevno, nekoga, ki pa nima tega vsakodnevnega stika, pa lahko hudo zmede, morda celo odvrne od učenja in zanimanja za slovenski jezik. O tej za slovenski jezik značilni družbeni zvrstnosti jezika v mislih imam torej razlikovanje med knjižnim jezikom, pogovornim jezikom in narečji, pri čemer pač knjižni jezik razumem kot tisto različico slovenskega jezika, ki se navadno uporablja v formalnih govornih položajih, ko nagovarjamo večje množice, pogosto tudi popolnoma nepoznanih ljudi, potem pogovornim jezikom, ki je značilen že za bistveno bolj sproščeno rabo in ima navadno v knjižnem jeziku, to je v formalnih govornih položajih že predvidene nevtralne ustreznice, ter različnimi narečji, se boste na Frančku torej lahko poučili v poglavju, kje je kaj v slovnici oziroma v njegovem podpoglavju jezikovne zvrsti oziroma znotraj tega o družbenih zvrsteh, kjer boste lahko s klikom na posamezno, se pravi zvezo, na posamezno področje prišli do opisa nekih ključnih lastnosti. Tu imate pač nanizane tri temeljne lastnosti družbene zvrstnosti, na kar imate potem na desni strani zraven prilagojen opis teh trditev, najprej za osnovno šolo, mislim, da je to primerljivo, se pravi tudi z italijanskim šolskim sistemom, kar zadeva prvih pet razredov, srednješolska problematika pa, kar zadeva slovenski sistem, zadeva pouk od šestega razreda dalje, torej mislim, da italijanske nižje srednje šole in potem se pravi tudi srednje šole, se pravi liceje in druge tehniške zavode. Če vas bo zanimalo neko vedenje o posamezni se pravi družbeni zvrsti, konkretno na primer knjižnem jeziku, boste pač kliknili na knjižni jezik in dobili potem prepoznavne lastnosti. Kot ste lahko videli ali pa kot lahko vidite tudi na tej prosojnici, lahko opazujete potem tudi prepletanje teh besedilnih zvrsti. Skratka, ob vsakem primeru smo in vsaki trditvi smo skušali to teorijo tudi čim bolj slikovito prikazati njene lastnosti. Lastnosti, se pravi, in vedenje o družbeni zvrstnosti pa smo potem poskušali povezati tudi z opisom različnih besedilnih vrst oziroma vrst besedil in njihovimi stilnimi slogovnimi lastnostmi, med katere, na primer, v tem kontekstu sodi tudi dejstvo, da nekatere besedilne vrste oziroma tipi nastajajo, na primer, zgolj v eni družbeni zvrsti, tak primer, na primer, so strokovna besedila, ki so vedno vsaj v glavnem napis, ko so umetnostna ali pa medijska besedila, tipični hibridni v besedilni vrsti, kjer pač lahko uporabljamo tudi različne družbene zvrsti.
Razlage so, kot sem že rekla, podobno kot sicer nasploh v poglavju, kje je kaj v slovnici, prilagojene starostni stopni. In pač tu lahko vidite, naprimer, opis, splošen opis zvrstnosti za nižjo stopnjo in potem nekoliko razdelan opis zvrstnosti za višjo stopnjo. Se pravi preprosto s klikom pač na posamezno, se pravi ali izberete osnovno ali potem srednjo šolo. V vsakem primeru predlagam, da ko boste uporabljali to teorijo, da to jemljete zgolj kot nek teoretični okvir izhodišča, ki pa jih vedno skušate prilagoditi tako svoji publiki kot prostoru, saj so gotovo, naprimer, ne vem, za tržaški prostor, tudi za knjižni jezik v različnih formalnih okoljih značilno čisto določene, tudi družbeno in kulturno pogojene jezikovne rabe oziroma posebej značilni tipi, naprimer poslovno uradovalnih besedil, ki jih morda mi pri postavljanju tega našega teoretičnega modela lahko tudi zaradi nepoznavanja nismo vključili, pa vendarle vi sodite, da so za polno delovanje v slovenskem jeziku v tem okolju vendarle zelo pomembne. Morda še to, da za lažje razumevanje celotnega modela je vedno spodaj dostopno tudi celotno besedilo, ki ga pa seveda ustrezno avtorsko citiranega, lahko tudi kadarkoli pač uporabite in tu imate pač en delček tega besedila. Naša tipologija tukaj torej ponuja smernice, ki pa jih vi tudi s pomočjo otrok lahko dopolnite s svojimi primeri. In prav na tej točki bomo izjemno hvaležni tudi za vse vaše odzive, morebitna vprašanja, zlasti pa dopolnitve, saj tako lahko še v nastajajoče opise postopoma vključujemo tudi tiste delčke, lastnosti, tipične rabe in opise slovenskega jezika, ki so bili doslej morda spregledani. In da sklenem, bom takoj, se pravi, ta ključni poudarek na razumevanju in večplastnostni slovenskega jezika odražajo tudi neposredni slovarski opisi na Frančku, ki poleg pomenskih razlag in pač ilustrativnega, se pravi ponazorjalnega gradiva, vsebujejo tudi kvalifikatorje, torej poenostavljeno informacije o tem, v kateri jezikovni zvrsti ali besedilni vrsti, pravzaprav neko besedo lahko uporabite. Tako na konkretnem primeru izveste pač, da beseda lavanda ima zraven oznako knjižno pogovorno, kar pomeni, da gre za besedo, zvezo, ki v knjižni jezik prihaja iz pogovornega jezika, uporablja se tudi pri formalnem sporazumevanju. To se vam bo izpisalo, ko boste podrsali na kvalifikator knjižno pogovorno. Če pa vas bo še več zanimalo, kaj izveste, kaj o družbenih zvrsteh, boste lahko kliknili na izpis Poglej, kaj vemo o družbenih zvrsteh in boste potem prišli naprej predstavljeno poglavje o družbenih zvrsteh. Če vas bo zanimalo, kaj je pogovorni jezik, boste poklikali pogovorni jezik. Mislim, da predstavljeno razumevanje zvrstnosti in različnih besedilnih vrst, da je izjemno pomembno in dragoceno lahko za slehernega uporabnika slovenskega jezika, pa naj gre za tako imenovane rojene govorce ali pa tudi tiste, ki se slovenskim jezikom komaj seznanjajo in ga spoznavajo. Hvala, hvala lepa, hvala. Ja, kar veliko nas je, veliko in bi prosila nadalje, da
skusite čim bolj zgostiti svoje predstavitve. Se opravičujem za to, ampak nekako smo si zamislili, da bo ta predstavitev trajala uro in pol. Zdaj pa kar vabim, da nam predstavi razdelek, kaj pomeni ta beseda doktorica Nina Ledinjek, koordinatorica jezikoslovcev pri tem projektu. Portal Franček, jezikovna svetovalnica za učitelje slovenščine in šolski slovar slovenskega jezika. Pri raziskovalnem delu se ukvarja predvsem s sodobno leksikologijo in leksikografijo, terminologijo ter korpusnim jezikoslovjem. Je članica tudi uredniškega odbora portala Fran in sodelavka pri ESSKJ-ju. Doktorica Nina Ledinjek, na portalu Franček je razlaga pomena določene besede prilagojena starostni stopnji in kognitivni zmožnosti naslovnikov, torej zahtevnost se postopoma zvišuje in opisi so potem tudi prilagojeni za pedagoško rabo, pa bi vas prosila, če nam lahko podrobneje predstavite prilagoditev teh pomenskih opisov glede na stopnjo šolanja. Hvala lepa za prijazno predstavitev, seveda z veseljem. Za začetek začnem samo z drobnim uvodom o tem, kaj ta razdelek prinaša, zato da bom lažje predstavila. Torej, razdelek, kaj pomeni ta beseda, je tisti, ki učence najbolj neposredno uvaja v rabo slovarskih priročnikov. Tale konkretno prinaša podatke o pomenu besed, in sicer enobesednih enot in pa nefrazeoloških večbesednih leksikalnih enot, torej stalnih besednih zvez, ki niso frazemi ali pregovori. Poleg tega najdemo na razdelku še tipične zglede, tipične kolokatorje, posredno podatke v skladenskem okolju, kvalifikatorje in podobno. Torej, gre za vse tiste podatke, ki so osrednji del splošnih razlagalnih slovarjev in zato je tudi struktura zapisa v tem razdelku najbolj podobna slovarski. Sam pomenski razdelek je v skladu s prilagoditvijo podatkov glede na kognitivne zmožnosti uporabnikov pripravljen na podlagi treh razlagalnih slovarjev. Tukaj vidimo podatke za prvo stopnjo zahtevnostno, torej za učence od 1. do 5. razreda osnovne šole in podatki so vzeti iz šolskega slovarja slovenskega jezika, ki obsega približno 2000 istočnic in je bil za Frančka narejen povsem na novo. No, za drugo in tretje zahtevnostno stopnjo, torej za zadnjo triado osnovne šole in pa za srednjo šolo, so podatki o pomenu prirejeni na podlagi druge izdaje slovarja slovenskega knjižnega jezika, takih je največ. Če pa je iskana beseda že bila uslovarjena tudi v najnovejši različici slovarja slovenskega knjižnega jezika ESSKJ, smo opis pripravili na podlagi tega slovarja. Zdaj, seveda lahko se zgodi, da učenec že na prvi zahtevnostni stopnji išče podatek o besedi, ki je v šolskem slovarju ni. V tem primeru bo dobil opis za drugo zahtevnostno stopnjo, seveda s posebnim opozorilom, da gre za nekoliko drugačne podatke, kot jih je vajen gledati sicer. Kot rečeno, podatki so razvrščeni glede na tri zahtevnostne ravni in v duhu te postopnosti smo tudi podatke iz slovarja slovenskega knjižnega jezika druge izdaje in ESSKJ deloma omejili. V največji meri smo omejevali ilustrativno gradivo, deloma tudi stalne besedne zveze, tukaj vidite podčrtano. Iz druge izdaje slovarja slovenskega knjižnega jezika smo tako naprimer izločili zastarelo besedje, omejili smo navajanje stalnih besednih zvez, ki se nahaja v ilustrativnem gradivu, naprimer večbesedne enote za količki, posebne rabe besed, pomenske odtenke in podobno. Za drugo zahtevnostno stopnjo smo precej omejili tudi prikaz izhodiščno-terminoloških zvez, torej navajamo samo podatke za tista terminološka področja, za katere predvidevamo, da so učencem v drugi triadi osnovne šole znani. Oziroma v zadnji triadi, pardon. Torej, nismo vključevali izhodiščnih terminov iz, ne vem, filozofije, metalurgije, geodezije in podobno, seveda pa so vključeni podatki, na primer, iz geografije, matematike, zgodovine in podobnega. Za tretjo zahtevnostno stopnjo je potem to vrstnih zvez seveda spet več. Prilagodili smo še eno stvar, in sicer obseg metajezikovnih pomagal, ki učencem pomagajo pri razumevanju slovarskih podatkov.
Zdaj, na prvi stopni je teh pomagal seveda malo, zato ker je tudi podatkov v šolskem slovarju nekoliko manj. Že za drugo stopnjo pa je to vrstnih pomagal ustrezno več, torej menujemo dele slovarskega sestavka, razlaga, tipične zveze, zgledi in podobno. In potem za tretjo stopnjo je pač teh pomagal spet nekoliko manj, ustrezno manj, celota podatkov, njihovo strukturiranje in vizualizacije se pa približuje tisti v temeljnih razlagalnih slovarjih namenjenih odraslih. Če torej sklenem, cilj portala FRAN je pravzaprav privzgajati navado uporabljati slovarje in druge temeljne priročnike in učence ob dilemah naučiti iskati pač utemeljene odgovore v referenčnih virih. In v tem smislu seveda ni nujno, da slovarski, pedagoški slovarski portal prinaša vse tiste podatke, ki smo jih vajeni videti v temeljnih priročnikih za odrasle. Ključno pa je, da se učenci seznanijo s tem, kateri podatki so na voljo, v kakšni obliki so običajno zapisani in kako to vrstne podatke interpretirati. In iskreno upamo, da bo portal Franček učencem pri tem v tem smislu pomoč. Hvala lepa. Hvala lepa. Vabim tudi vse, da kar pišete v klepetalnico in zastavite kakšno vprašanje, če bo na koncu čas, bomo poskusili odgovoriti. Zdaj pa prehajamo na šolski slovar slovenskega jezika, ki ga bo predstavila doktorica Špela Petric Žižic, in sicer, ki se ukvarja s sodobno leksikologijo in leksikografijo in je tudi sodelavka pri SSKJ-ju, torej slovarju slovenskega knjižnega jezika pri tretji izdaji. Doktorica Špela Petric Žižic, kateri starosti stopni je pravzaprav namenjen šolski slovar slovenskega jezika? Pa tudi kako obsežen je, koliko slovarskih sestavkov vsebuje in čem se pravzaprav razlikuje od drugih slovarjev, ki jih sicer uporabljamo. Lepo pozdravljeni, hvala za vprašanje. Šolski slovar slovenskega jezika je namenjen učencem od 1. do 5. razreda osnovne šole, zlasti pa učencem 4. in 5. razreda, ki že samostojneje pišejo oziroma berejo. Obsega približno 2000 enobesednih slovarskih sestavkov. Ja, dodani so jim pa tudi frazemi in stalne besedne zveze, ki ravno tako so pospremljene tudi z razlagami in zgledi rabe. Slovar je nastal na podlagi izkušenj pri izdelavi splošnega razlagalnega slovarja. Slovaropisno utemeljenimi rešitvami v zvezi s poenostavljenim otrokom in zmožnostim prilagojenim podajanjem slovarskih podatkov se od obstoječih slovenskih šolskih slovarjev razlikuje tako v zasnovi, kot tudi po obsegu. Zasnova slovarja temelji na uveljavljenih slovaropisnih načelih in v veliki meri sledi izročilu slovenskega slovaropisja. Posebnost slovarja je tudi gradivski vir. Gradivski vir za šolski slovar je šolski korpus, ki obsega besedila učbenikov, otroškega leposlovja, izbranih avtorjev in gradivo šolskih spisov. Slovarski geslovnik je v večjem delu sestavljen iz učbeniškega, torej besedišča, saj sklepamo, da je pouk v tem obdobju pomemben vir novega besedišča. Pričemer so strokovna področja, kar se da enakovredno zastopana glede na učne načrte. Pojmovni sistem posamezne stroke pa je predstavljen kar se da celostno in na način, kot ga učenci usvajajo pri pouku. Pri tem nam pomagajo zlasti pripombe terminoloških svetovalcev z pedagoške fakultete. Ker bo šolski slovar služil tudi kot učni pripomoček, smo temeljno besedišče vključevali zlasti po kriterijih problemskega izbiranja, naprimer glede na pravopis, oblike, smo izbirali bolj problematično besedje, naprimer glasba, nahrbtnik, deževati, škare in tako naprej.
kar bo seveda uporabno tudi kot gradivo za učitelje in kot že omenjeno, to besede bo povezano z ustreznimi poglavji v pedagoških slovnicah. Šolski slovar podaja samo najpomembnejše jezikovne podatke in jih želi prikazati na čim bolj poenostavljen način, izogiba pa se seveda banalizaciji, se pravi, razlage so poenostavljene. Ponazarjalno gradivo, to so tipične besedne zveze, ki potrjujejo pomene in tipična so besedila v obliki povedi, utrjuje otrokovo predstavo o tipični rabi, skladenskih možnostih, vezljivosti oziroma družljivosti besed. Kot pomemben del besedja so v slovar vključeni tudi frazemi, ki jih prinašajo zlasti besedila iz otroškega leposlovja in pa stalne besedne zveze, ki so tudi terminološke. Zdaj pa si bomo ogledali delovno različico osnovne razpredelnice pri šolskem slovarju na Frančku, s pomočjo katere bodo otroci dostopali do podatkov iz tega slovarja. V slovarskem sestavku uporabnik torej izbere, kateri zavihek naj se prikaže. V pomenskem razdelku, ki se imenuje Kaj pomeni ta beseda, to je na prvem mestu, tam najdemo podatke o tem, kaj obravnavana beseda slovenskega knjižnega jezika pomeni, kako se rabi v besedilu, katere stalne besedne zveze in frazeme tvori in kako se zapisuje. V razdelku Poišči besede s podobnim pomenom so navedeni sinonimi. V zavihku Kako pregibam to besedo najdemo podatke o pregibanju. Za prikaz naglasa in izgovora so se stavkom dodani zvočni posnetki istočnične oblike besede. To pa najdemo v zavihku Kako izgovorim to besedo. Glavna značilnost oziroma glavna posebnost šolskega slovarja pa so seveda nazornejše in poenostavljene pomenske razlage, ki vsebino predstavljajo v preprostejšem jeziku. Zdaj si bomo ogledali nekaj primerov. Tu vidimo delovno različico slovarskega sestavka glagola briti iz šolskega slovarja, ki se pokaže, če izberemo pomenski razdelek, kaj pomeni ta beseda. Vidimo tu dva pomena, dve razlagi in zglede rabe iz šolskega korpusa. Kot prikaz obravnave stalnih besednih zvez si lahko gledamo sestavek abeceda. Spodaj je navedena stalna besedna zveza atletska abeceda, ki se uporablja na področju športa, ki ima razlago in zglede rabe. Zdaj pa še nekaj besed malo podrobneje o razlagah še. Osnovno vodilo oblikovanja slovarskih razlag je torej načelo naravnosti, kar pomeni, da skušajo besedila razlag v večji meri posnemati spontan govor. Poleg tega so razlage prilagojene otrokovim izkušnjam, tako da je podarjen z otrokovega stališča najbolj tipičen vidik pomena. Naprimer, zvezek je knjižica, v katero pišemo, rišemo, se pravi prva oseba množine. Zraven imamo za ilustracijo še razlago iz SSKJ. Potem vsebina razlag je podana v manj kompleksnem jeziku, zlasti na leksikalni in skladenski ravnini. Pri besedi rastlina je naprimer v razlagi bitje, ne organizem. Pri besedi hrana je namesto iz glagolskega samostalnika osebna glagolska oblika, ki se pogosto uporablja v vsakdanjem govoru. Skratka, hrana je to, kar da živi raste, namesto za življenje in rast. Če se nadpomenka razlagane besede zaradi abstraktnosti ali terminološkosti oceni kot težje razumljiva, se v razlagi nadomešča skar. Tu vidimo primer abstraktnega samostalnika. Namen je to, kar zraven je za ilustracijo še delček razlage iz SSKJ. Možno pa je tudi nadomeščanje nadpomenke z nizom podpomenk. To pa vidimo v stalni besedni zvezi ljudsko blago, so pesmi, zgodbe ali druge stvaritve. Namesto, na primer, dokument.
Zaradi težnje po približevanju vsebine izkušnjam mladih uporabnikov se v razlagah rabi prva oseba množine, kot smo videli. Naprimer, tu imamo še glagol zmoči, pomeni imeti sposobnost, da kaj uresničimo, namesto nedoločniško kaj uresničiti. To bi bilo vse na kratko, hvala lepa. Hvala lepa. Moram potrditi, da Franček res sledi starostni stopnji in kognitivni zmožnosti naslovnikov. To je res, kar preizkusite učitelji in profesori, ki ste danes prisotni, mogoče tudi kot usmeritev in razlago pri pouku, res uporaben pripomoček. Zdaj pa kar hitimo naprej, sinonimijo na Frančku nam bo predstavil dr. Andrej Perdih, koordinator jezikovnih tehnologov pri projektu Franček, sicer pa raziskovalec v leksikološki sekciji in tudi eden od glavnih urednikov ESSKJ-ja. Dr. Andrej Perdih na območju slovenske narodne in jezikovne skupnosti v Italiji je pravzaprav priložnosti za rabo slovenščine v različnih govornih položajih malo in s tem pa tudi priložnosti za osvajanje različnih sopomenk. Kako lahko sinonimni razdelek na Frančku učencem in dijakom pomaga pri iskanju neke ustrezne besede v določenih okoliščinah? Vas ne slišimo, morda... Takole, zdaj pa bova, ne? Ja, hvala lepa in lep pozdrav vsem. Zdaj, vaše vprašanje deluje zelo preprosto, v resnici pa je poleg samega nabora sinonimov za nas jezikoslovce najtežje ugotavljati ravno okoliščine, v katerih se sinonimi uporabljajo. No, za začetek mogoče, saj veste, sinonimi so tisti del besedišča, ki nam pomaga, da se v ustreznih okoliščinah lahko jezikovno prilagajamo. Zdaj, to je lahko zavestno ali pa tudi povsem spontano. In sinonimi lahko neki pomen izrazimo na običajen način ali pa zelo uglajeno in prefinjeno. Lahko dodamo tudi pridih čustvenega navdušenja ali podton močnega odpora. Pomembno pa je tudi, ali je določena beseda danes aktualna ali pa se umika novejšim sinonimom. In prav to dimenzijo jezika predstavlja sinonimni razdelek na Frančku. Za besede oziroma bolje za njihove posamezne pomene lahko pogledamo, katere druge besede s podobnim pomenom obstajajo. Za učence in dijake smo sinonime razvrstili v 5 skupin. Najprej so z ikono palca in brez posebnih opozoril navedeni nevtralni sinonimi, torej taki, ki so najbolj splošno uporabni brez večjih posebnosti. V drugi skupini so tisti sinonimi, ki v sebi nosijo čustven naboj, pa naj bo to ljubkovalen, šaljiv ali kakšen drug čustven pridih. V tretji skupini, to je tam, kjer je ikona z jeznim obrazom, so zbrani sinonimi, s katerimi izražamo svoj negativni odnos do česa. Na to so navedeni tisti sinonimi, ki se počasi umikajo iz rabe in jih zato dojemamo kot starinske. To pomeni, da se običajno z njimi srečamo v starejših besedilih, naprimer v leposlovju izpred nekaj desetletij ali celo stoletij. Franček pa pomaga tudi pri izbiri nevtralnega sinonima, to je pa ta zadnja skupina, naprimer za besedo glava, v pomenu, kdor z najvišjega mesta odloča o dejavnosti kake skupnosti organizacije, izvemo, da jo uporabljamo, ko svoj jezik želimo obarvati s čustvi, najbolj običajna beseda s tem pomenom pa je vodja. In to besedo, torej besedo vodja, lahko brez težav in brez čustvenega prizvoka uporabimo v vseh oziroma tako rekoč vseh okoliščinah. No, če bi učence in dijake vendarle zanimalo več, lahko pri besedi vodja seveda najdejo še nekatere druge, manj običajne ali kakorkoli obarvane sinonime za ta pomen. No, kot rečeno, se sinonimi nanašajo na določen pomen besede, ne pa nujno na vse pomene, tako da je glavna orientacijska točka vedno razlaga, ki je navedena v modrem oblačku. Po premisleku smo se odločili, da na portal Franček ne bomo uvrstili čisto vseh sinonimov, ki jih poznamo. Po eni strani zato, ker se osredotočamo samo na tiste sinonime, ki nastopajo v knjižnem jeziku, po drugi strani pa zato, ker v pedagoški proces niti ne bi prinašali dodane vrednosti. Če povem na dveh primerih,
Ker smo se omejili na knjižni jezik, na frančku ne boste našli pogovornih in slengovskih sopomenk. Tako pri nogometu ne bo naveden fuzbal, niti ne boste našli vulgarnih sopomenk. Čeprav je to v resnici nekaj, kar najstnike pogosto zelo motivira k uporabi slovarjev. Tako da mogoče bo pa to pravzaprav spodbuda, da na dnu strani kliknejo povezavo do sinonimnega slovarja slovenskega jezika, iz katerega črpamo podatke o sinonimiji za portal Franček. In prav v sinonimnem slovarju bodo tisti najbolj radovedni lahko našli tudi kaj več zase. No, pa še nekaj besed o vizualizaciji, torej o prikazu. Vsaka starostna skupina izmed treh starostnih skupin ima nekoliko prilagojen prikaz. To, kar vidite zdaj, je prikaz za 6. do 9. razred osnovne šole, se pravi nekje približno koliko 10 do 14 let starosti, kjer je zaznamovano sinonimov prikazana tako z ikonami, kot tudi z besedilnim opisom. Za najmlajšo starostno skupino smo pripravili prikaz samo z ikonami, ki svojo asociativnostjo pojasnjujejo vsebino. Za najstarejše pa je grafičnih elementov manj, ostal pa je besedilni prikaz. Pri besedilu pa so s krepko pisavo poudarjeni tisti deli opisa, ki opredeljujejo bistveno značilnost te skupine sinonimov, naprimer v tem primeru, kadar želimo svoj jezik obarvati s čustvi, oziroma spodaj, kadar želimo pomenu dodati negativna čustva. In v zadnjem primeru gre za poudarek pri starejših besedilih, kadar gre za neko časovno zaznamovanost sinonimov. Tako, hvala lepa za pozornost. Upam, da vam je bilo zanimivo. Vsekakor vredno, da pobrskamo takoj po tej predstavitvi. Ja, Franček ima pa tudi narečni razdelek. Uporabo tega narečnega razdelka nam bo predstavila doktorica Tjaša Jakob, raziskovalka v dialektološki sekciji Inštituta za slovenski jezik Frana Ramovša, ki se posveča raziskavam slovenskih narečij, predvsem oblikoslovju in geolingvistiki. Med drugim pa sodeluje tudi pri projektu Slovenski lingvistični atlas. Doktorica Tjaša Jakob, narečni razdelek na Frančku skuša učencem in dijakom na tak zanimiv način predstaviti dialektologijo. Menda lahko tudi sami posnamejo izgovor določene besede v svojem narečju in tako tudi sami sooblikujejo ta razdelek. Kako je s tem? Prosim, če nam malo predstavite torej ta narečni razdelek. Tako je. Najlepša hvala za predstavitev in povabilo. Skratka, predstavila bom navodila za uporabo narečnega Frančka, na katerega dostopamo s klikom na tole našo modro oziroma rjavo kokoš oziroma kuro, kjer piše, kako oziroma se sprašujemo, kako uporabljajo to besedo v narečjih. Tule za malce predstave gradivo oziroma nabor tega besedja narečnega je zbran v preko 400 raziskovalnih točkah, krajih oziroma govorih in kot vidimo, segajo ti govori tudi preko meja, zlasti na zahodu in tudi na severu, pravi primorska narečna skupina in koroška ima največ govorov, ki se nahajajo izven meja Republike Slovenije. Če pogledamo nabor besedja, izhaja najbolj največjega iz pomenskega polja človek, se pravi človeško telo, sorodniki in pa bolezni. Na drugi strani pa tudi kmečka hiša, tradicionalni prostori v tej hiši, predmeti in okolje. In tako si lahko recimo preberemo, kako se reče hčeri, kako se reče hči v narečjih. In potem vidimo, da se v narečjih najpogosteje reče dekle, hči, ponekod dečla oziroma dečva, deklica, deklič, hčer, hčera, redko hčerka ali punca. Zastavica nam vedno pove neko zanimivost, se pravi recimo ponekod je beseda hči, se je razvila drugače, gre za razne glasovne posebnosti, naprimer šči ali či rečejo in kadar ta beseda pomeni v narečju še kaj drugega, je tudi pojasnilo in tako lahko preberemo, da naprimer v rezijanskem narečju hči pomeni vsako dekle.
Potem jim kliknemo na tale, tole obrnjeno solzico, kjer vidimo, kje se tako govori, se nam odpre zemljevid oziroma karta narečij, kot smo jo videli prej. S temi izrazi lahko si pogledamo tudi podrobneje, če kliknemo na tole na daljnogled, kako se beseda, ne vem, odkot izhaja etimologija, izvor. In tale mikrofonček je to, kar ste me prej vprašali, se pravi, kako se sami posnamemo, kar bom kasneje tudi predstavila. Tu imamo še naprimer, kako se fantu reče v nareči in potem vidimo vse te možne izraze. Mogoče za primorce je pomembno, da recimo v istrskem narečju se tudi se reče mulec, mulo. In tudi fant pomeni sina, prav tako v nekaterih istrskih in pa v rezijanskem narečju. Zanimivo je to, da ni potrebno, da izhajamo vedno iz knjižnega jezika. Če naprimer na zahodu, kjer se uporablja za fanta tudi izraz mulo, vtipkamo to besedo, nam potem tudi pove, kje se tako govori. Se pravi, v istrskem narečju mulo pomeni tudi fanta. Ali pa, naprimer, če vtipkamo pupa, kaj pomeni pupa v narečjih, lahko preberemo, da v primerjavi s slovenskim knjižnim jezikom se ta beseda v nekaterih slovenskih narečjih rabi precej drugače. Namreč v srednjih narečjih pupa ponavadi pomeni nekaj neživega, neko igračko, medtem ko pa v primorski narečni skupini pa pupa pomeni živo bitje, torej dekle. Jaz pa pri tem snemanju. Snemanje je zelo enostavno. Kliknemo na tale mikrofonček, kjer nas vprašajo, ali tudi pri vas rečete dekle, ali uporabljate za to kakšen drug izraz. In potem vtipkamo, odkot prihajamo, se pravi, recimo, tu imam jaz napisano Žalec, kjer sem odraščala, in potem pritisnemo na rdeč gumbek in že se snemamo. Zanimivo, oziroma kar bo za nas, dialektologe, tudi zelo koristno, je pa tale nadaljne pojasnilo. Najprej tudi otroci vpišejo pač, koliko so stari oziroma kateri razred obiskujejo, potem pa vse te zanimivosti, ki se tičejo te besede. Se pravi, lahko napišejo, da je to narečno besedo uporabljala recimo babica, pa je oni več ne, ali pa recimo, da v tem primeru sem jaz napisala, ne vem, da imaš enega starša z drugega narečnega okolja in poleg, ne vem, fant, recimo rečeš tudi pop ali pep ali pobar ali mulo ali kaj podobnega. Sem zelo skrajšala, da bom hitra. Tu imamo še en primer, recimo bratranca, kjer lahko tudi preberemo, da na zahodu zlasti se za ta izraz uporabljajo čisto drugi. Tu mogoče tudi lahko poudarimo kot učitelji pomen teh stičnih jezikov in vpliv raznih, ne vem, romanskih, recimo furlanskih in italijanskih narečij in vidimo, da imamo za bratranca tudi kužin ali pa strnič in še druge izraze. In na koncu ta zastavica spet nekaj podrobnosti, da besedi kužin in zrman sta prevzeti iz romanskih jezikov. No, za konec pa bolj vulgarno, to pa je ena posebnost Frančka. Besed je narečno za spolne organe oziroma spolovila. Se v Franu, jih v Franu še ne najdemo, jih pa bomo s časoma tudi tam objavili. Skratka, v Frančku imamo tudi narečne izraze za razna spolovila. Splošno poimenovanja so bolj redka po narečjih. To bo zlasti zanimivo tudi, ker pri vsa taboizirana poimenovanja imajo namreč veliko, veliko različnih poimenovanj oziroma leksemov, tudi kaka mogoče čisto družinska poimenovanja, tako da tu bo še veliko smeha in zabave. S tem bi pa zaključila, če bodo pa kakšna vprašanja, pa dobrodošli. Hvala. Hvala lepa tudi za predstavitev, kako lahko popestrimo pouk dialektologije pri pouku in vabljeni tudi k snemanju posnetkov, da sooblikujete narečni razdelek. Zdaj se pa selimo na zgodovinski razdelek in sicer na Frančku lahko raziskujemo tudi zgodovino besed. Danes nam bo ta razdelek predstavil dr. Janoš Ježovnik, namestnik predstojnika Inštituta za slovenski jezik Frana Ramovša in vodja leksikološke sekcije.
Pri raziskovalnem delu se ukvarja predvsem s slovenskimi narečji v zamejstvu, v zahodnem delu Beneške Slovenije in v Rezi. Med drugim pa je bil lani tudi nagrajenec Slorjevega natečaja za najboljše doktorsko delo. Doktor Janoš Ježovnik, pri pouku, zlasti pri pouku književnosti, recimo pri pogosto sreči se pogosto soočimo tudi z neznanimi besedami, zlasti pri branju starejših literarnih besedil. Kako konkretno nam pri tem lahko pomaga Franček? Ja, hvala za vprašanje. Najprej si bom privoščil eno predstavitev, kako ta razdelek izgleda in kako je bil narejen. Potem pa še se vrne k vprašanju. Najprej o tem, kako smo izdelali ta razdelek. Zgodovinski razdelek na Frančku prinaša podatke iz 4 zgodovinskih slovarskih verov. To je besedje slovenskega knjižnega jezika 16. stoletja, iz seveda sredine 16. stoletja in naprej. Potem slovensko-latinskega slovarja, ki ga je Jože Stabej pripravil po slovarju Matije Kastelca in Gregorja Borenca s preloma 17. stoletja. Zatem sledi slovar jezika Janeza Svetokriškega, ki ga je pripravil Marko Snoj, in pa slovensko-nemški slovar, transliterirana izdaja iz Gotice, avtorja Marka Pleteršnika z konca 19. stoletja. Zgodovinski razdelek torej prinaša podatke o slovenskem knjižnem jeziku od njegovih začetkov, pa pravzaprav do konca 19. stoletja. In videti je takole, potem ga pokažem še na Frančku. Razdelek uvaja vprašanje, od kdaj uporabljamo neko besedo v knjižnem jeziku. Sledijo potem od 1 do 4 podrazdelkov, odvisno od tega, v katerem slovarju se ta beseda pojavlja, če se vseh so pa 4 in takšen primer je beseda hči. V prvem delu smo pravzaprav neko tako indeksno, rahlo zakodirano obliko zapisa iz besedja 16. stoletja pretvorili v seznam prvih pojavitev zapisa te besede v slovenskem knjižnem jeziku. In kot vidimo, se je beseda hči pojavila že v prvih slovenskih knjigah in kot prvi jo je zapisal Primož Štrubar v delu Katekizem iz leta 1550. Sledijo pa potem ponazoritveni okvirčki z osebino ostalih 3 slovarjev. Kot vidimo tukaj, pri prvih 2 primerih je vsebina nekoliko daljša v izvirnem slovarju in je zato okrajšana. Ampak naš klik na ta slovar, na to povezavo, potem vodi na polno vsebino slovarskega sestavka na Franu. Konkretno pridemo pa do tega razdelka, tako da neko besedo poiščemo, kliknemo na ikono dinozaura in si ogledamo, na primer, kaj je pomenila, kako so razlagali besedo žoga v preteklosti. In kot vidimo, se beseda žoga recimo ne pojavi v 16. stoletju, pač pa je zabeležena v teh slovarjih najprej v 18. stoletju, že kot žoga v tem pomenu. In beležijo tudi Max Pleteršnik, tudi kot igračo žoga, in ein Spielball. Zato pa recimo najdemo pojavitev besede balon, ki jo tudi pač poznate v italijanskem, na italijanskem območju, kjer se govori slovenščina, v pomenu žoga. Ne? Tukaj recimo imamo v 18. stoletju balon za igranje, ena igra z žogo ali balonom. In v tem času je torej pač beseda balon pomenila primarno žoga. Vidimo pa, da že konec 19. stoletja balon pridobi pomen, kot ga poznamo danes, se pravi balon na zrak, vsaj v knjižnem jeziku. Seveda pa, kot sem rekel, v italijanščini se pa to tudi še podobno uporablja in vpliva tudi na slovensko rabo. Kot sem rekel, žoga kot igrača se uporablja v tistem času. Beseda igrača pa ne pomeni samo igrače kot predmeta, kot njen prvi pomen poznamo danes, ampak vidimo, da tudi recimo v 18. stoletju se pojavlja kot norčevanje, norčije, igrače, mrskakove spake in pomeni neke norčije poleg igrač igr. In tudi pri Pleteršniku najdemo špilcojk, se pravi igrača, ampak tudi kinderšpil, špileraj, se pravi igra.
lahko se gledamo tudi sestave igra, naprimer, kjer nas tudi pričakajo že današnji pomeni od 16. stoletja dalje. Mogoče kot zanimivost pa to, pri pretečniku si lahko v nekaterih primerih ogledamo tudi starejši tip naglasa, igra in igra, ki se pa zlasti v beneško-slovenskih narečjih ponekod še vedno ohranja. Ne? Se pravi jahra, naprimer, bi rekli v nadiščini. Kot sem rekel, če je sestavek predolg, se okrajša. Ne, takole. Recimo, če si ogledamo sestavek igrati, tale slovar, recimo, slovarski sestavek je nekoliko daljši, zato ga tule zameglimo, tudi v naslednjem okvirčku, ampak če si želimo gledati polni sestavek, preprosto kliknemo na povezavo in bolj nadobudni si lahko ogledajo tudi ta sestavek na portalu Fran, kar je pravzaprav, kot smo slišali, tudi namen portala Franček, se pravi, da uvaja k uporabi tudi drugih slovarskih verov na Fran. Toliko, hvala. Hvala. Hvala ponovno, prosim, da strnete prispevke. Učitelji in profesori so, bliža se konec šolskega leta, so že utrujeni, tako da skušamo predstavitev zaključiti v dobri uri in pol, verjetno se bo zavleklo. Ja, en lep razdelek je tudi na portalu Franček, so tudi posnetki živega govorca in sicer uporabo sinteze govora in zvočnih posnetkov živega govorca v šoli nam bo predstavila doktorica Tanja Mirtič, raziskovalka v leksikološki sekciji. Pri raziskovalnem delu se ukvarja predvsem z glasoslovjem, na glasoslovjem in oblikoslovjem, je tudi vodja fonolaboratorija na inštitutu in sodeluje tudi pri pripravi tretje izdaje slovarja slovenskega knjižnega jezika. Ja, doktorica Tanja Mirtič, veliko krat se zgodi, da učenci in dijaki, pa tudi profesori in učitelji, ne znamo izgovoriti določene besede. Zlasti smo v zagati, ko obstajata recimo dve možnosti izgovora. Kako si lahko s temi zvočnimi posnetki pomagamo? Kako jih lahko vpletemo v pouk? Dobar dan, pozdravljeni, hvala lepa za besedo. Ja, zvočne posnetke lahko v učnem procesu uporabljamo predvsem za ponazoritev knjižnega izgovora. Za ponazarjanje knjižnega izgovora pa lahko uporabljamo tudi sintetizator govora, torej sicer v manjši meri, ampak vendar lahko tudi. Sintetizator govora, torej sinteza govora, samodejno pretvarja besedila v govor. V zadnjih letih je na tem področju prišlo do velikega napredka. Najbolj izpopolnjen sintetizator govora za slovenščino je e-bralec, ki pretvarja besedila v že zelo razumljiv in precej naraven govor, govor, ki že torej zveni zelo naravno. E-bralec je sicer skupno delo podjetij Alpinon, Amebis, Inštituta Jožef Stefan in Fakultete za elektrotehniko Univerze v Ljubljani. Trenutno vsebuje tri glasove, dva ženska glasova in enega moškega. Gre za zelo pomembno podporno tehnologijo, prvotno je bila namenjena oziroma še vedno je slepim in slabovidnim osebam ter osebam z motnjami branja, se pa denima uporablja tudi poskusno pri iztočnici Kruhovec v novem slovarju ESSKJ, ki nastaja na Inštitutu za slovenski jezik. Zvočni posnetki izgovora pa so posnetki, ki so posneti v studiu. Do lanskega leta smo te zvočne posnetke živega govorca snemali na glasbenem narodopisnem inštitutu ZRC SAZU. Od sredine lanskega leta pa jih snemamo v novo odprtem fonolaboratoriju Inštituta za slovenski jezik Frana Ramovša. Ti posnetki prikazujejo knjižno izreko živega govorca. Gre za tonemsko izreko, torej gre za tonemskega govorca z gorensko tonemsko osnovo in torej s tem prikazom oziroma s tem posnetkom dobimo tudi zvočni opis knjižne realizacije tonemov. Tonemski naglas je namreč pomembna značilnost slovenščine. Malo jezikov v Evropi se lahko pohvali s tako zanimivim naglasom, da lahko samo s različnim tonom ločujemo pomene besed.
ampak to je seveda samo en način naglaševanja, poznamo tudi jakostno naglaševanje, ki je prav tako del knjižne izreke. Ti zvočni posnetki izgovora prikazujejo tudi izgovorne dvojnice, in sicer tam, kjer je v knjižnem jeziku obstajata dve izgovorni možnosti, torej kjer sta dve enakovredni izgovorni možnosti, recimo eden najbolj znanih takih primerjev je števnik 12 in 12, pa tudi zelo pogosto košarka, košarka in podobni primeri. Na frančku imamo tako sintetični kot naravni izgovor, torej tako sintezo govora, kot tudi zvočne posnetke naravnega govorca. Prikazani so v razdelku, kako izgovorim besedo. Prva možnost, razdelek izgleda približno takole, prva možnost je, ta vrhnja možnost je zvočni posnetek živega govorca, drugi dve možnosti pa sta tako imenovana Frančkova robota, torej moški in ženski glas sintetizatorja. Kako lahko si pomagamo v šoli s temi zvočnimi posnetki, do določene mere seveda tudi sintetizatorjem, pa bi želela ponazoriti na nekaj primerih. Dedimo, s temi zvočnimi posnetki lahko ponazorimo skoraj vse glasoslovne značilnosti knjižne slovenščine. Da nima ponazoritev prilikovanja. Tukaj imamo nekaj primerov. Enačba. Enačba. Ali se sliši? Glasba. Glasba. Potem lahko ponazorimo razlike med glasom in črko. Torej, to, kako vsak glas v slovenščini nima svoje črke, in sicer na primeru črke E, kjer je lahko oski E. Omrežje. Omrežje. Jezik. Široki naglašeni E, ali pa črka E lahko označuje tudi polglasnik. Aha, ups. Tukaj. Poudarek. Poudarek. Potem lahko denimo ponazorimo tudi večnaglasnost. Eno pomenka. Ali ponazorimo izgovorne dvojnice v knjižnem jeziku. Novejše raziskave kažejo, da je ena izmed takih izgovornih dvojnic, denimo center, center ali kolk, kolk. Center in center. Ponazorimo lahko tudi različice fonema N pred KGH, kot je denimo v besedi anketa. Anketa. Ali pa mogoče za učence, ki bolj zanima glasoslovje, ponazoritev tonemskega naglasa, kako razlikujemo med navada, cirkumfleksom in akutom. Navaditi. Torej je precej možnosti za ponazoritev vseh pomembnih glasoslovnih značilnosti. Na koncu bi pa samo še želela zelo na kratko predstaviti pregibanje na frančku, samo na primer, na podlagi nekaj primerov, in sicer na podlagi samostalnikov. Vemo, da je slovenščina oblikovno bogat in zanimiv jezik, zato je tudi ta zavihek pomemben in bo lahko v učnem procesu v veliko pomoč. Do pregibnostnih vzorcev dostopamo s klikom na ikono, kako pregibam to besedo, potem na srednješolski stopni s klikom na ikono pregibanje. Najprej si lahko pogledamo pregibanje samostalnika datelj in tukaj je navedeno pregibanje za prvo stopnjo, in sicer od prvega do petega razreda. Navedene so torej oblike vseh sklonih in številih. Vidimo, da so tudi oblikovno prilagojene za najmlajše učence, torej, da je pri posameznih sklonih so navedene tudi vprašalnice, kdo ali kaj, koga ali česa. Tukaj imamo še posebnost, da se lahko pregiba na dva načina, ki sta enakovredna v knjižnem jeziku, torej sta prikazana oba načina datelj datlja brez podaljševanja osnove in datelj dateljna. Potem naslednji primer, recimo samostalnik balonar, tudi tukaj
To je prikaz za drugo stopnjo, torej od 6. do 9. razreda. Vidimo, da tukaj niso več navedene vprašalnice. Imamo pa recimo v tožilniku ednine navedeni dve obliki, in sicer, če govorimo o nekom, ki se ukvarja z balonarstvom, ima živo obliko, torej balonarja, in če govorimo o plašču, torej je neživa oblika. In tudi na vse te enote je opozorjeno v zavihku pregibanje. Čisto zadnja stvar še pa samostalnik karžel, tole so pa pregibnostni vzorci za srednjo šolo, tukaj pa so navedene tudi manj običajne oblike. Imamo samostalnik karžel, ki se običajno v knjižnem jeziku nezaznamovano pregiba karžlja, nekoliko manj običajno oziroma manj pogosto pa je podaljševanje osnove zna, torej karželna, in na tej stopnji torej navajamo tudi te oblike. Hvala lepa. Hvala. Ponovno vas vabim, da kar zastavite vprašanje v chat ali pa na koncu, se oglasite na koncu. Zdaj smo pa prišli do jezikovne svetovalnice za učitelje, zelo uporabnega razdelka. Predstavila ga bo Manca Črnivec, mlada raziskovalka v pravopisni sekciji Inštituta za slovenski jezik Frana Ramovša. Sodeluje tudi pri pripravi novih pravopisnih pravil in pravopisnega slovarja. Manca Črnivec, če prav razume, v jezikovni svetovalnici za učitelje lahko zaenkrat svoje vprašanje zastavijo samo prijavljeni uporabniki. Vsi ostali pa lahko brskamo med že zastavljenimi vprašanji in ponujenimi odgovori. Kako lahko iščemo, na kakšne načine in kako so razvrščene te glavne kategorije? Vse ostale pa tudi vabim, da morda lahko kar zdaj pobrskate po portalu Franček med predstavitvijo, preizkusite. Ja, prosim. Najlepša hvala. Ja, preden odgovorim na vaše vprašanje, najprej nekaj besed o tem, kaj je pravzaprav jezikovna svetovalnica za učitelje in kaj je njen namen. Jezikovna svetovalnica za učitelje na portalu Franček, ki je spletno mesto, na katerem raziskovalci in raziskovalke Inštituta za slovenski jezik Frana Ramovša odgovarjamo na jezikovna vprašanja, na katera naletijo učitelji pri svojem delu. Bodi si v času priprave na obravnavo jezikovnih tem, bodi si med njihovo obravnavo v razredu. Pri tem se trudimo, da učitelji poleg strokovne razlage dobijo tudi napotke, kako lahko neko določeno jezikovno vednost približajo učencem, ob tem ponudimo kako pomagalo, kako vedenje tudi didaktizirati. Zagotovo pa so vprašanja in odgovori lahko uporabni tudi za druge uporabnike, saj za brskanje po svetovalnici ne potrebujemo uporabniškega računa, odgovori so namreč prosto dostopni za vse. Kako je zgrajena jezikovna svetovalnica za učitelje? Jezikovna svetovalnica je urejena na zelo podoben način kot povezana stran na portalu Franček, ki je kaj v slovnici. V praksi to pomeni, da so vprašanja v svetovalnici razvrščena v 5 glavnih kategorij oziroma učnih vsebin, ki označujejo jezikovno raven in pa področje: glas, beseda, stavek, pravopis, besedilo. Takole so videti osnovne kategorije in njihove podkategorije v jezikovni svetovalnici in pa na spletnem mestu, ki je kaj v slovnici. Vidite lahko, da se večina njih prekriva. Vsaka od podkategorij v svetovalnici pa problematiko označuje podrobneje. Naprimer, v kategoriji beseda so zaenkrat podkategorije besedoslovje, besedotvorje, oblikoslovje, zlog in pa terminologija. Glavne kategorije in pa njihove podkategorije so namenjene temu, da vprašanje razvrščajo po tematikah. To pa omogoča enostavno iskanje po tematsko povezanih vprašanjih v svetovalnicih. Ob tem je večina vprašanj tudi opremljena s ključnimi besedami, ki problematiko označujejo najpodrobneje in tako omogočajo tudi najnatančnejše iskanje po posameznih vprašanjih. In če si sedaj to pogledamo na primeru, pri vprašanju o ustreznosti rabe besed nono in nona v šolskih spisih je glavna kategorija besedilo. Podkategorija je slog, sledijo pa potem še oznake oziroma ključne besede, spis, leksika in pa daljšanje osnove.
Kako pa lahko iščemo po obstoječih odgovorih v jezikovni svetovalnici? Teh možnosti je več. Ker so odgovori javno objavljeni, jih je mogoče iskati s pomočjo iskalnika po odgovorih, to je tukaj kliknemo na tole povečevalno steklo in enostavno notri vpišete ključno besedo, ki vas zanima, iskalnik pa potem išče med že objavljenimi vprašanji in pa odgovori. Ker so odgovori označeni tudi z učnimi vsebinami in oznakami, lahko uporabnik odgovore najde tudi s pomočjo seznama posameznih učnih vsebin, tale ikona tukaj zgoraj, in pa s pomočjo seznama oznak, ki pa jo uvaja tale ikona. Tako. Na kratko. Odlično, hvala lepa. Kar pripravite se na vprašanja, učitelji bodo gotovo z veseljem poslali, vsi mi. Pri pripravi portala ste pomislili tudi na motiviranje učencev in dijakov in pripravili tudi igrico Besedo boj. Predstavila jo bo Duša Race, mlada raziskovalka v leksikološki sekciji Inštituta za slovenski jezik Frana Ramovša, ki se pri raziskovalnem delu ukvarja z vrstnostjo in stilistiko in sodeluje pa tudi pri pripravi ESSKJ-ja. Ja, Duša Race, učitelji in profesori pogosto iščemo načine, kako bi motivirali učence in dijake. Zdaj s to igrico Besedoboj bodo na zabaven način tekmovali in se potegovali za nagrado, ob tem pa mimo grede širili tudi besedišče. Kaj vse ponuja ta igrica? Pozdravljeni, hvala za besedo, seveda. Igra Besedoboj prinaša v prvi vrsti razvedrilo, ki lahko na bolj sproščen način spodbudi zanimanje za jezikovne vsebine. Namenjena je predvsem učencem, vendar se je pri testiranju izkazalo, da pravzaprav zanimivo razvedrilo tudi za starejše igralce. Zgodbena nit igre je taka. Igralka ali igralec se znajde na bojnem terenu s samovšečnimi literati, ki so tako zaverovani vase in dobri, da v besedobojevanju pravzaprav nimajo pravega nasprotnika. V upanju, da jih nekdo z igro spravi na kolena, je igralec povabljen besedno bitko. Igra je zasnovana v obliki klepeta, v katerem posamezni literati z igralcem delijo marsikatero zanimivost iz svojega življenja ali v svojem delu. Igralcu tudi razložijo navodila in igra se lahko začne. Osnovni način igranja predstavlja navajanje besed, ki se začnejo na črko, s katero se je prejšnja beseda končala. K osnovnemu načinu igranja se pri posameznih literatih dodajajo še druge zahteve, naprimer igralec mora navajati samo samostalnike, pridevnike ali paziti, da besede ne vsebujejo določene črke, da so daljše od šestih črk in podobno dalje. Zahteve so pri posamezni igri vedno ponazorjene na vrhu med točkami literata in igralca. Zahtevnost se iz igre v igro stopnjuje. Igralec ima za navajanje besed vedno manj časa, pa tudi literati, če so v prvih igrah še nekoliko usmiljeni in navajajo krajše besede, lahko ga hitro pokažejo zobe z daljšimi besedami. Po uspešno končani igri se igralki ali igralcu odklene naslednja igra. Trenutno v igri sodelujejo France Prešeren, Ivan Cankar, Lili Novi, Valentin Vodnik, Zofka Kveder in Srečko Kosovel. Načrtujemo pa, da bi tudi, ko bo igra zaživela, dodajali nove umetnike in umetnice in seveda tudi nove tipe igr. Pri vsakem literatu je razvrščenih 10 igr, ki so, kot vidite, tudi naslovljene tako, da odražajo literatovo življenje in delo. Igralec si lahko v besedoboju oblikuje avatar po lastnem okusu. Izbere obliko obraza, nosu, ust in uredi pričesko. Z vsako zmago na njegov račun prileti nekaj cekinov, s katerimi se lahko v trgovini nakupi razne dodatke, kot so očala, slušalke, nakit in podobno, pa tudi pomagala za igro in frančkove žetone. Doseženo število cekinov se pri igralcu sešteva in vpliva na stanje na lestvici.
V zadnjem razdelku, ki je ponazorjen z ikono za orodja, najdemo splošne podatke o igri, opisana so navodila za igranje, igralec lahko uredi profil, zamenja gesto, spremeni e-naslov in podobno. Aplikacija pa je povezana tudi s Frančkom. Na portalu lahko unovčimo v trgovini kupljene Frančkove žetone. Poleg možnosti igranja proti literatom, z resničnim nasprotnikom. Igralec zažene iskanje naključnega nasprotnika v mreži in ko je ta najden, se lahko pomerita. Pri tem se točke ne zbirajo. Najbrž pa lahko ta možnost spodbudi nekaj zdrave tekmovalnosti med učenci ali pa prijatelji. Ko bo igra objavljena, vas bomo seveda obvestili, ampak že zdaj vas vabim igranju. Hvala za pozornost. Bomo preizkusili, hvala lepa. Zdaj pa gremo k frazeologiji in sicer frazeologijo na portalu Franček nam bo predstavila doktorica Nataša Jakob, koordinatorica sodelujočih vzgojno-izobraževalnih zavodov pri projektu Franček, torej na njo se moramo obrniti. Sicer pa skrbi tudi za popularizacijo jezikoslovne znanosti, sistem, da skrbi za izobraževalno dejavnost na področju uporabe portalov Fran in Franček. Drugače pa se ukvarja sodobno slovensko leksiko in predvsem frazeologijo, sodeluje pri pripravi tretje izdaje slovarja slovenskega knjižnega jezika, je tudi članica ožjega sestava pravopisne komisije pri SAZU in ZRC SAZU in torej sodeluje pri pripravi novih pravopisnih pravil. Doktorica Nataša Jakob, če se osredotočimo na slovenske šole v Italiji, učenci in dijaki zelo radi pogosto prevajajo dobesedno iz italijanščine, kar pri frazemih seveda nikakor ne gre. Kako si torej lahko pri frazeologiji, ki je pravzaprav precej zahtevna, pomagamo s Frančkom? Ja, dober dan, pozdravljeni vsi skupaj. Kar malo preveč stvari ste našteli pri meni, ampak bom hitela naprej. Frazeologija je seveda zahtevna ne samo za dvojezično okolje, ampak tudi za slovarsko delo, ampak tudi to je zgodba za kakšno drugo predavanje. Vsekakor je v učnem procesu pomembna, na ta segment bi se osredotočila in pogosto zapostavljena. Zdaj razlog, zakaj je zapostavljena, je seveda tudi vtis, da je frazeologija neulovljiva, nedefinirana, eksotična in tako dalje. Ne? In ravno dvojezični prostor potem nekako hitro razkrije te razlike, saj frazeologija ni prekrivna med jeziki in povzroča težave ravno pri prevajanju. No, pa vendarle Franček ni dvojezično učno orodje za enkrat, ne? In problema prevajanja frazemov za enkrat ne rešuje, pomaga pa pri uzaveščanju in usvajanju, učenju slovenske frazeologije. In če si predstavljamo, da so recimo besede, ne, ki so vendarle primarni fokus Frančka, da so to neki atomi, potem so pač frazeološke enote, molekule, ki takoj, ko jih razgradimo, a ne, razpadejo, a ne, in niso več to ista stvar. Na Frančku je zaščitni znak frazeologije kameleon. Zdaj, predstavljajmo si, a ne, tako kot kameleon spreminja svoje barve, tako namreč tudi besede spreminjajo svoje odtenke, svoje pomenske odtenke, ko postanejo del frazeoloških enot. In po drugi strani, če rečemo za nekoga, da spreminja barve kot kameleon, se izrazimo frazeološko. To je v bistvu vsa zgodba, ki jo je nekako potrebno ob tem poznati. In kot rečeno, primarno Franček odgovarja na vprašanja o besedah, a ne, kaj pomeni, kako se izgovarja in tako dalje. In zdaj nas zanima, kaj dela kameleon na tem portalu. Kameleon seveda odgovarja na vprašanje, v katerih frazemih nastopa neka beseda, ki jo sicer Franček obravnava. Recimo pri besedi roka je potem nekako nanizanih kar 45 takih frazeoloških enot, tako da si predstavljamo, a ne, da je za vsako besedo lahko še velik del frazeoloških enot, recimo živeti iz roku, usta in podobno. Pomembno se mi zdi izpostaviti še to, da se kameleonček in kameleon nekako pojavita šele v drugi in tretji starostni skupini. Zakaj tako? Preprosto se v prvi starostni skupini
Torej, učenci že srečajo s frazeološkimi enotami, to nam je Špela že predstavila, vendar v tej starosti učence uvajamo v te pojme, kot so večbesednost, stalnost, ekspresivnost, preneseni pomen, torej vse v kompletu pomena besede. Ne? In šele v nadgradni se potem ta frazeologija osamosvoji, kjer potem učenci razumejo, da gre za neke samosvoje, samostojne jezikovne enote, ki, in da so besede samo gradniki teh jezikovnih enot. Ne? Zdaj mogoče samo še to, pa zaključim s tem. V tretji starostni skupini to znanje še nadgradimo, a ne, dodamo še variantnost, torej da lahko neka frazeološka enota funkcionira, čeprav zamenjamo posamezne sestavine, in recimo primer, dati klobuk dol, dati kapo dol, a ne, da še pravzaprav razširimo besedni zaklad na tem segmentu. To je po moje vse, vse ostalo pa so kolegi že dobro opisali pri svojih prezentacijah. Hvala. Super, hvala lepa. Zaključujemo pa z nekim konkretnim namigom, kako pripraviti učno uro s Frančkom. To nam bo predstavil dr. Boris Kern, torej raziskovalec v leksikološki sekciji inštituta, ukvarja se z vprašanji sodobne leksikologije in leksikografije, tudi besedotvorja, pomenoslovja in pravopisa. Slovensko jezikoslovje je vpeljal snopensko besedotvorje, sodeluje tudi pri pripravi ESSKJ-ja, med drugim pa se ukvarja tudi s slovenščino kot drugim oziroma tujim jezikom. Bi prosila za en primer, kako naj pri pouku uporabim Frančka. Torej, lepo pozdravljeni in pozdravljeni tudi z moje strani. Zelo na kratko bom poskušal pokazati nekaj konkretnih aktivnosti, ki jih lahko pripravimo za delo pri pouku in sicer tako na osnovnošolskih kot srednješolskih ravneh. Načrtno sem uporabil množino. Sam sem podobne vaje izvedel večkrat na tečajih slovenščine oziroma različnih izobraževanj, ki so se jih odeležile učenci osnovnih šol, tudi slovenskih šol v Italiji. Po lastnih izkušnjah lahko rečem, da so to zelo priljubljene teme, enako poročajo tudi druge moje kolegice in kolegi. Zdi se mi pa tudi zelo pomembno, da šolajoče navadimo, da med drugim tudi preko pametnih telefonov lahko dostopajo do kakovostnih izobraževalnih vsebin in jih poskušamo seveda navaditi na samostojno rabo tudi v prihodnje. Pripravil sem en kratek prikaz v obliki delovnega lista in sicer z nekaj nalogami. In sicer recimo prvi primer, kaj je to materni jezik, kaj je to anticiklon, koliko pomenov ima samostalnik šola, recimo kaj pomeni, če rečemo, da ima kdo debelo kožo, v katerih frazemih nastopa beseda koža, kateri so vso pomenke besede fant, kako se reče babica v slovenskih narečjih, ali pa ali pišemo vikend paket skupaj ali narazen. Šli bomo zelo na hitro in sicer si bomo pogledali le tri izmed teh treh nalog. Skratka, če gremo najprej, če si pogledamo kar torej istočnico jezik, vidimo, torej odpremo, kaj pomeni ta beseda. Najprej seveda vidimo vse tri pomene, v nadaljevanju pa vidimo torej stalne besedne zveze, kot so knjižni jezik, materni jezik, torej vidimo razlago in pa potem zglede. Potem, če gremo si pogledati torej samostalnik koža, torej tukaj imamo kar nekaj stalnih besednih zvez oziroma frazemov, ne, in če zdaj med njimi najdemo imeti debelo kožo, vidimo, da je tudi tukaj ustrezna razlaga in potem zgledi rabe. Skratka, tukaj je recimo nabor teh frazemov kar velik, tako da bi morali torej učenci našteti več teh frazemov. Jaz sem recimo pripravil tukaj še en primer, recimo v zvezi, torej te naloge so lahko odprtega tipa, izbirnega tipa, lahko so seveda povezovalne in en tak primer, ki se tiče frazeologije, je recimo tukaj primer naloge, imamo najprej sličice, imamo tri
oziroma učenka povezati te primere, ne, in potem tako povezuje, torej imeti dolg jezik, kazati zobe in pa ostati z dolgim nosom. Recimo, in še zadnja stvar, ki bi jo pokazal, pa je, torej, zadnja naloga je bila, če se spomnite, ali pišemo vikend paket skupaj ali narazen. Za odgovor na to vprašanje se bomo zatekli v rubriko Kje je kaj v slovnici. Torej, to sodi v področje besedotvorje. In recimo tukaj vidimo, da se ta tema pisanja skupaj narazen pojavi v slovnici na kvadrat. In vidimo odgovor, torej kako je s pisanjem zvez, kot so golf palica, vikend paket, tarok karte in tako naprej. Skratka, toliko. Zelo prijazno bi vas pozval, da sporočite tudi svoje ideje, kako pri pouku čim bolj koristno in čim bolj na ustvarjalen način uporabljati portal Franček. Zato tukaj dodajam tudi svoj torej spletni naslov, kamor mi lahko pošljete svoje ideje, če želite. Se mi zdi, da je tukaj zelo pomembno, da bi torej v prihodnje tudi zbrali nek tak korpus načinov, kako uporabljati oziroma kako posredovati te vsebine v razredu. In s tem bi jaz tudi zaključil. Hvala lepa. Bomo sodelovali, ob tem pa je vredno poudariti, da je Franček uporaben pravzaprav pri vseh predmetih in ne le pri pouku slovenščine, ker prispeva k širjenju, k bolj ustrezni rabi besed in besednih zvez, tudi v ustreznejši rabi strokovnega jezika in nasploh razvijanju splošne sporozumevalne zmožnosti. Torej, vabljeni k brskanju s svojimi učenci in dijaki, vsi učitelji in profesori. Zdaj pa nekaj časa je še, mogoče bi pa zastavili kakšno vprašanje, lahko se kar oglasite, lahko pišete v klepetalnico. Če ima kdo kakšno vprašanje, bomo veseli. Kako si gre to razlagati, če vprašanj ni? No, če sem prav razumela, ste na šolo dobili kode in o nadaljnih postopkih vas bodo pa obveščali verjetno. Kako bo potekalo v nadalje to? Mogoče samo en, če lahko jaz v zvezi s šolami še samo delim eno... torej en diapozitiv. Vse te šole so torej šole, ki smo jih zbrali in ki smo jim poslali v tajništvo te že omenjene registracijske kode. Zdaj, če bi kdo imel kakršnokoli vprašanje oziroma težavo, seveda lahko obrne na moj naslov. Jaz običajno potem moram seveda povprašati strokovnjake, ki rešujejo tehnične težave v ozadju, a ne, tako da je treba mogoče kakšen dan potem vendarle počakati, ne, to v zvezi s kodami. Seveda lahko portal uporabljate, kot rečeno, neregistrirani, neprijavljeni, vendar bi se navezala na to, kar je Boris na koncu izpostavil. Bistvo je, da nekako vzpostavimo to sodelovanje zlasti v tem praktičnem segmentu, a ne, kako se šole, torej kako se uporaba portala Fran obnese v šoli, zlasti, a ne, torej na razdelitev po teh starostnih skupinah in mogoče reš kakšna ideja, če se podeli s širšo javnostjo. To je vse z moje strani. Super. Bomo počasi kar zaključili. Imamo pa vprašanje, uče. Aj, imamo vprašanje. Jaz sem že odgovoril, skratka, ali bo Franček na voljo kot mobilna aplikacija, zaenkrat ne kot samostojna aplikacija, ampak kot spletna stran, ki je prilagojena tudi mobilnim napravam. Hvala lepa. Najlepše se zahvaljujem vsem, ki ste zdržali z nami do konca. Predvsem pa vsem 12 jezikoslovcem z Inštituta za slovenski jezik Frana Ramovša, ZRC SAZU,
za izjemno e-orodje za današnjo predstavitev in res lepo presenečenje, da ste že vključili slovenske šole v Italiji v sistem. Hvala vsem, lepo pozdravljeni in lep večer še naprej. Nasvidenje. Nasvidenje. Nasvidenje.